Ponovno pozdravljeni vsi, ki naj jo že nekaj časa spremljate, vsi, ki naj spremljate občasno, vsi, ki ste prišli na najin podcast na novo. Sva Petra in Leon Meglič, ginekologa, ki pa se ukvarjava z ginekologijo ne samo površno, ampak tudi precej globoko, o čemer bom govoril tudi ne nazadnje današnji podcast. Govorila bova o debelosti, o GLP-1 zdravilih, ki pomagajo pri hujšanju in seveda v povezavi z ginekologijo in s tem, s čimer se vsak dan srečujeva. Danes bom bolj kot ne v vlogi moderatorja, glavno besedo pa bo imela moja žena, tako da se ne bom počutil zelo drugače, kot se počutim doma. Petra. Bravo, Leon. Okay, današnja tema mislim, da je zanimiva za širši krog poslušalk in tudi poslušalcev. Namreč živimo v enem takem času, kjer je debelost velik javno zdravstveni problem. Živimo v času, ko je znano, da je debelost bolezen in ne neka osebni spodrsljaj, a ne? Danes vemo, da ne velja več, da je debelost posledica nekoga oziroma nekih dejanj, ki pomenijo, da je nekdo preveč jedel, pa premalo se gibal, ampak da je to dejansko bolezen, tako kot visok pritisk, sladkorna bolezen, težave z ščitnico ali s čimerkoli drugim. Ja, to si zelo lepo povedala, je to, tako bi rekel, sede v ušesa, še bolj pa v dušo, posebno pri prekomerno težkih. Jaz sem bil v bistvu celo otroštvo debelinko in se spomnim, s kakšno muko sem hodil probavati hlače in bolj, ko je mi trgovka nosila hlače, bolj mi niso bile prav, bolj sem jih težko zapel, tako da to je travma, ki jo še danes nosim s sabo, ampak v unih časih je veljalo trdno, menj žri, pa več gibaj. Ne? Tako da, ja. Ampak kljub temu, si Leon tako žensko zapel, kljub svoji pomanjkljivi postavi ali kakoli, ampak si tako šarmanten in tako kaj bi rekla, neverjeten, da to ni bil nobena ovira. Jaz mislim, da si padla na ta moj radijski glas, ki ga zdaj lahko tudi drugi poslušajo. Tako da, ja. Ja, padam vsak dan na ta glas, ja. Tako, torej, zdaj pa zares. Torej, Petra, uvodoma nam povej, kje se pravzaprav najdeva midva ginekologa ali ti ginekolog in pacienti in zdravljenje debelosti, če govoriva, da je to seveda bolezen, kot si v uvodu povedala. En tak wow efekt ali pa en tak wake-up call je bil ob nekem izobraževanju, namreč zadnje čase se zelo veliko izobražujem in tudi ti na to temo, in bili smo na izobraževanju, kjer je predaval nam zdravnik iz Irske, splošni zdravnik, ki ima kliniko za zdravljenje debelosti. In povedal malo statistike. Se pravi, v kliniki za zdravljenje debelosti je 80% žensk in večina te ženske stara med 40 in 60 leti. Se pravi, to so te naše perimenopavzne in postmenopavzne ženske. In to je ta wow trenutek. Se pravi, mi smo zdravniki za ženske, k nam hodijo zaradi takih in drugačnih težav. Zelo veliko hodijo zaradi perimenopavznih, menopavznih težav in ena od prvih teh težav njihova je naraščanje kilaže in pa neobvladovanje telesne teže. Posebej pri ženskah, ki so imele težave že celo življenje ali pa že pred nastopom teh hormonskih sprememb. Tako da je tukaj ena taka stvar, ko sem rekla, pa se to smo mi, to so naše ženske, to so njihovi problemi in glede na to, da je ta terapija zelo podobna naslavljanjem težav, s katerimi se itak spopadamo, je zelo logično, da pač dodamo zdravljenje debelosti v našo najino klinično prakso. Ja, to si zdaj lepo povedala, tako da tudi meni jasno, kaj moram razmišljati, ali se seveda hecam. Ampak, če zdaj dobro pogledava, omenila si, da je nekaj zelo podobno. Uvodoma sem povedal o GLP-1 agonistih. Kaj pa je GLP-1? To so zdravila za zdravljenje debelosti.
Sploh niso tako nova, kot bi nekdo mislil. V bistvu so že 20 let na tržišču, ampak so se uporabljala v drugačni obliki, pa pri drugačnih diagnozah. Ampak GLP-1 je pravzaprav hormon, ne? GLP-1 je hormon, paše med inkretinske hormone. Je v bistvu ima receptorje povsod v telesu. Pač mi tukaj se ukvarjamo z prebavo, z metabolizmom in bi človek mislil, da je to hormon, ki samo recimo v črevesju, v prebavilih, ampak je daleč od tega. Receptorji za GLP-1 so praktično po celem telesu. Tako v srcu, v možganih, v mišicah, v ledvicah in zato pač tudi tako zelo sistemsko delujejo. Torej, GLP-1 je hormon, ki deluje pravzaprav na celo telo. Tako kot si omenila. In seveda efekti, ki jih ima, ali pa efekti, ki jih imajo njegovi agonisti, pa so ravno tako razpršeni po celem telesu. Ja, res je. Uporabljajo se za redukcijo telesne teže, se pravi tudi pri ljudeh, ki nimajo sladkorne bolezni, ampak vpliv je dejansko mehanizem preko vpliva na metabolizem glukoze in glikemije. Vpliva praktično pa res na celo telo, zato je pač zadnja leta pač študije ogromno se dokazuje, da vplivajo na vnetne procese v telesu, da izboljšujejo neke kronične bolezni, da izboljšujejo srčno-žilne bolezni, ker namreč srčno-žilne bolezni so številka 1 razlog smrti žensk v postmenopavzi. Ni to tisti famozni rak dojke, ki se ga pač vse bojijo, je pogost, ampak številka 1 so pač srčno-žilni zapleti. In pač GLP-1 oziroma ta zdravila delujejo tudi na srce, na srčno mišico, na žile, verjetno preko nekih vnetnih parametrov, ker pač je to zdravilo absolutno protivnetno. Že prej si poudarila, pa bi mogoče bilo fino, da tudi najini poslušalci slišijo, zdravilo ni novo, čeprav smo šele zdaj zares začeli zadnjih par let o njem na veliko govoriti. Kaj se je zgodilo zares? Kar se je zgodilo, je to destigmatizacija bolezni oziroma spoznanje, da je to bolezen in ne neka kaprica in lenoba nekega posameznika. V bistvu se je spremenilo to dojemanje same bolezni, definicija na novo, spoznanje, da debelost vpliva na več kot 200 ostalih bolezni, ki so življenjsko ogrožajoče. Govoriva o sladkorni bolezni, o srčnih kapeh, možganskih kapeh, o vnetjih vse posod po telesu, vplivih na prebavila, na sečila, na gibala, se pravi, pretežki ljudje zelo obremenjujejo svoje sklepe, hrbtenico, kolke, kolena, vpliva na, to je pač en zdravstveni vidik, mogoče ta najpogosteje vpliva na nočne apneje, na metabolizem lipidov, da ne bi naštevala, v bistvu vpliva na popolnoma vse. In to je samo ta telesni, strogo zdravstveni aspekt. Drugi aspekt je psihološki. Dejansko te ljudje, ki se spopadajo s svojo telesno težo, svojo samopodobo, z svojo, kako sami sebi vidijo. Dejansko, če ti gledaš neko lepo oblekico, in prideš v trgovino in ti pač prodajalka pove, lejte, vaše številke pa nimamo, ali pa napoti nekega gospoda v trgovino za močnejše postave. Jaz mislim, da to, oziroma vem, da to ne vpliva dobro na posameznika. Ne moreš iti recimo na zipline v planici, ker je pač, mislim, da je omejitev teže do 100 kilogramov ali mogoče majčkeno več. Ne greš v zabaviščnem parku na te razne vlakce in atrakcije, ker se pač bojiš, da boš kar umrl in lahko kar umreš dejansko zaradi nekih srčno-žilnih težav. Tako da to je ta psihološki efekt, da praktično ne moreš delati vseh stvari. Drugi oziroma tretji pa ta socialni, da se te ljudje izogibajo tudi druženja, da se izogibajo raznih aktivnosti, da dejansko so omejeni, predvsem pa tudi sami sebe omejujejo. Teže verjetno dobijo partnerja, in menda, če se prav spomnim, sem bral na raziskavo,
koliko manj možnosti imajo, če se prijavijo za isto službo, za isto delovno mesto, tisti, ki so prekomerno težki in tisti, ki so normalno težki. Ja, to je res, dejansko je ta faktor zelo pomemben in res dokazan v večjih študijah. Ja, res je. No, pa zdaj, če se vrnemo k najnim pacientkam, kako bo pravzaprav začela zgodba? Gospa stopi skozi vrata in ima svojo odvečno maščobo pod kožo. Kako se pravzaprav zgodba začne? Jaz bi mogoče tukaj razdelila te naše gospe v neka življenjska obdobja, mogoče, a ne? Neka mlada punca, ki ima sindrom policističnih jajčnikov, se pravi ne policistične jajčnike, ampak sindrom policističnih jajčnikov, katerih je tudi zelo pomemben ta metabolni presnovni sindrom, a ne? Se pravi, taka punca ima svoje težave, potem imamo neko žensko, ki pač recimo nima policističnih jajčnikov, ampak je pač prekomerno težka. In potem imamo ženske v tej perimenopauzi, postmenopauzi, ko jim pač telo in narava in biologija zdaj nabija kilograme navzgor. Divja po svoje. Divja po svoje, ne, brez vprašanja. In se te recimo zelo trudijo, zelo trudijo, da se nekaj spreminja, ampak enostavno zaradi inzulinske rezistence nič ne gre. Ne. Spomnim se gospe, ali pa ne ene, pač prakse, ki vsaka pove, lejte, jaz sem se zredila, jaz imam tega špeha vse povsod, ampak verjemte, v pasu, ker bi imela vsaj v dojkah pa nariti, ampak ne, v pasu. Ja. To je ta zgodba, ne? Ja, teh zgodb je kar nekaj, ja. Ja. No, tako da recimo ta gospa, ki ima policistične jajčnike, sindrom policističnih jajčnikov, verjetno nima rednih menstruacij, verjetno nima rednih ovulacij in ima težave z zanositvijo. Seveda, so sledi pa temu. Pač številka 1 problema. Ne. Vemo tudi, da ko taka ženska zanosi, da teže zanosi, če je pač pretežka, in tudi nosečnost zna biti zelo, zelo zapletena. Ne. Takrat se pač pride do sladkorne bolezni, do visokega pritiska, do preeklampsij, do slabe rasti ploda, ker pač je pač ta maščoba tudi nek stalni mediator vnetja in zato lahko tudi prezgodnji porod nastane. Se pravi, taki ženski je treba pomagati, da pridobi cikluse, da pridobi ovulacijo in da lahko zanosi. In dokazano je, da že nekako redukcija za 5% telesne teže pripomore zelo, zelo k temu. Ne? Se pravi, če ima 100 kilogramov, če pride na 95, ne, je že zelo veliko naredila. Potem te ženske, ki pač so prekomerno težke in niti mogoče ne želijo zanositi, ne? Če želijo zanositi, je enak problem kot pri PCO-ju. Če pa ne želijo zanositi, pač se pa začnejo zelo kmalu spopadati z določenimi težavami, kot so povišane maščobe, zamaščena jetra začnejo nastajati, pač ta jetra so nek parameter oziroma stalno vnetje spet. Zelo so slabe volje skozi oziroma psihološko jih to zelo, zelo bremeni. In vemo, da je pač vse to nastavek za kasnejše življenjsko čas, ko bojo pač starejše in če se takrat nekaj ne naredi, se pravi, se pričakuje, da bojo one prej pričele z temi kroničnimi boleznimi. To si se robno dotaknila, ampak samo podoba, posebno pri ženskah je en zelo, zelo velik faktor dejansko, bi rekel, ne samo sprejemanje sebe, ker je v bistvu drugo ime, ampak vpliva pravzaprav na vse. Tudi na željo po spolnosti, tudi na željo po iskanju partnerja, ne nazadnje dobesedno na voljo do življenja, ne, če tako nasplošno povzameva. Ja, sigurno, da res. Zdaj, daskrat, če si opazil, ne, je če gledaš nek par ali pa neko družino, so kar nekje na podobnem. Če je gospod pretežek, je tudi gospa pretežka in obratno, in tudi njihovi otroci znajo biti pretežki, ker imamo tu zelo veliko težav z debelostjo otrok, ne samo v Sloveniji, v svetu nasplošno. Tako da je to potem ena taka stvar, ki mogoče en drugmu potuho daje ta in je potem mogoče, ne vem,
nima lažje, ampak se potem zelo znata izolirati od ostalih. In problem nastane, ne, ko začne en hujšati, en pa ne. Zna biti to ena taka prelomnica, ki bodi si tudi zvezo razbije. Ja, zelo globoka prelomnica. To, zelo ki v kilah lahko zmeraš. Zelo globoko zareže. Ja. Tako. Bi mogoče bilo smiselno zdaj našim poslušalcem razložiti, kako se pa pravzaprav loteš tega ti kot zdravnik, ne? Ni zgolj pogledaš v oči in rečeš, aha, ne? Vas smo gledali, tako da gospa se pa malo na široko, a ne? Ja. Ampak seveda je pristop precej drugačen. Zdaj, jaz ne bi čist od začetka tukaj šla. Dejansko pač prva stvar je, da ta kognitivno-vedenska terapija, da se ljudem pove, ne, vi ste res bolni, res je to bolezen, kar imate, ampak vsem paste, kaj jeste, vsem paste, kaj delate, a ne. To še vedno velja. Kaj jeste in kdaj jeste, ne? Tako, to še vedno velja, ampak te ljudi večinoma so že naredili, ne. Večina so že naredili, so probali in ni šlo. Ali pa je šlo dol in potem pa hitro gor in celo malo več gor, kot je šlo prej dol, ne. Tako da v bistvu je danes vemo nekaj. Da so neke zastarele metode ugotavljanja prekomerne teže zastarele, a ne, da so pase, da so za usmetišče zgodovine. In to je tehtnica, a ne. Tehtnica kot taka je pač za moje pojme samo številka. Danes moraš ti pogledati telesno sestavo človeka. Koliko ima mišic, koliko ima maščobe, kje ta maščoba je, koliko ima kosti. A ne? Dejansko je to nekaj čist drugega, ker imaš lahko ljudi, ki so, izgledajo, da so debeli, pa v resnici niso. A ne? Ali pa tisti, ki pač izgledajo, da so ok, pa vidiš, da ima sarkopenično debelo, se pravi, da ima komikaj mišic, vse ostalo je pa maščoba, ki pa tudi enako nevarna, pa če še tako lepo gospa zgleda. A ne? Najbolj nevarna, a ne, je pa od vseh maščob tako imenovana visceralna maščoba. Visceralna maščoba, ki je pač ta, ki je v trebuhu, okoli organov in je metabolno aktivna. Se pravi, je stalni faktor vnetja. Bubrek v loju, ne, bi pojasnil ta loj okoli bubrega oziroma po slovensko ledvice, ne, v bistvu, kakor se sliši, da je to nekaj dobrega, v resnici to nekaj zelo slabega. Ne? V bistvu nekaj zelo slabega, ja, tako da pač ta maščoba je okoli jeter, pa okoli srca, okoli perikarda, okoli črevesja, posod je, ne, tako da ta maščoba in jo moraš opredeliti. In to jaz pač pravimo, če pač nima nek zdravnik možnosti narediti telesne sestave, da pač meri pas, boke, višino, razmerja, računa in tako naprej. To je za moje pojme premalo, a ne, premalo. Ampak dobro, zdaj smo to naredili. Naredimo tudi laboratorijske teste. Kaj pa poiščeš? Kaj iščeš? Pogledaš metabolizem maščob, pogledaš tveganje za srčno-žilne bolezni, za sladkorno bolezen, pogledaš lipoprotein A, ne, to pa še pod maščobe, to je pač, boš mogoče mečkam pol ti se dotaknil lipoproteina A. Pogledaš delovanje jeter in ledvic, pogledaš ščitnico, definitivno ščitnico in dostikrat TSH oziroma samo ta osnovni hormon ni dovolj, ne. In pogledaš eno tako zelo široko krvno sliko, ker tam se marsikaj noter vidi. Potem pa smo na tej terapiji, se pravi, gospa je že probavala, ima za sabo določene poskuse hujšanja, bili so bolj ali manj uspešni. In zdaj pred nami pa s to kilažo, kot je, ogrožena, definitivno, a ne, lahko da ima že kakšno zdravilo, ali pa samo neke parametre v tem krvnem testu, ki se vidi, da zdaj bomo samo čakali, da bo šlo tole čez neko mejo, kdaj bo potrebno neka zdravila oziroma kdaj se bo nekaj zgodilo. Ampak vendarle, ne, tukaj obstaja neka meja, ne? Ni zgolj, da se gospa počuti debelo, da se vidi v ogledalu debelo, ne? Ja. Ampak so dejansko neke številke, neke zgodbe, kar rečeš, gospa, zdaj ste prestopila mejo, ne? Zdaj pa niste še tam. Ja, zdaj v bistvu to je še vedno pa na tem body mass indeksu nekako opredeljeno, ne? Ki je pravzaprav... Definicijo bo treba spremeniti, ne? Se pravi, body mass indeks nad 27, nekaj do 25 je zdrava telesna teža, nad 25 do 30 je prekomerna prehranjenost.
nad 30 je debelost prve stopnje in tako naprej. Se pravi, če je nekdo v tem območju na 27 in ima pridruženo še neko kronično bolezen oziroma neko stanje, kot je visok pritisk, porušene maščobe, diabetes ali prediabetično stanje, nočne apneje, se pravi to težave z dihanjem v spanju, mogoče kakšne tele itise, se pravi raznovnetja, tele, kaj se reče, spondilitise, poliartritise, itise, a ne? Taka ženska oziroma tak moški je upravičen do terapije. Ali pa, če je body mass index nad 30 in da mi s telesno sestavo res dokažemo, da je pač višek visceralne maščobe, a ne? Je to dovoljšna indikacija, da se štarta s to terapijo. Ti itisi nimajo nobene zveze z itisonom, ki smo jih včasih polagali po tleh, ne? Ne, sem po mojem, da so tisti, kar neke alergij povzročali pa kakšnih drugih stvari, ja, tako da ne, te itisi niso te, ja. Tako da v bistvu so kriteriji jasni, a ne. To ni zdaj to, jaz sem se pa zredila 10 kil, a ne, pa zdaj prihaja poletje in bi rada teh 10 kil dol dobila, a ne. To ni nobena indikacija, tako da mi se res tukaj držimo zdravstvenih indikacij, a ne? In včasih se odločamo recimo tudi pri neki ženski res, ki pač na prvi pogled nikakor ne bi sodila v to skupino, ampak ko sestaviš stvari skupaj, pa je to, a ne? Pa potem to. Velja pa v bistvu ta pristop za vse te nekako si 3 sklope pacientk, ki jih imamo pretežke, zajela, ne, se pravi, navadno so PCO, sindromski pacienti, oziroma pacientke mlajša generacija, ne, pa potem one, ki so nekako skozi življenje nabrale pretirano težo pred nastopom perimenopavze in seveda peri- in pomenopavzne ženske, ki imajo pa ob vsem skupaj še dodatne težave. Ja, tukaj se loči predvsem trajanje terapije, a ne? Dejansko pri ženski, ki je mlada in ki hoče zanositi, se ji pomaga reducirati telesno težo do neke meje normale, ko so določeni procesi potem možni, ali zanositev, a ne? To zdravilo se ne uporablja v nosečnosti, a ne? In je potem, se pravi, dosežemo neko stanje. V tistem stanju se zgodijo neki dogodki, a ne? In zdaj spet ne smemo tako žensko pustiti, ne vem, 2 leti brez terapije, ker preden bo ona zanosila, bo šla že hitro spet gor s težo, smo rekli, da bo dobila več, kot je pač zgubila, a ne? Se pravi, treba to nekako timing narediti, kdaj se tega lotiti, in kdaj potem zanositev narediti oziroma čas tudi forsirati. Ne? To je ta mlajša skupina. Ta mlajša skupina, ja. Medtem ko ta skupina, spet bova tukaj, kdo je starejši, kdo v najlepših letih ves čas. Ja, to, ampak ja. Se pravi, ženske, ki so v tisti fazi, ko pač ne bojo več zanosile in rodile, ne? Pri njih je pa predvidena dolgotrajna terapija. To pomeni, da ni mišljeno, da bojo izgubile 10, 15, 20, 30 kil, potem bile pa brez tega, a ne? Ampak bojo pač na nekem nižjem odmerku vztrajale, s tem regulirale svojo težo, regulirale svoj apetit, svoj metabolizem, do v bistvu zaenkrat do konca. A ne? Tako, se pravi, naše razumevanje zdravljenja s temi zdravili je, da je to pravzaprav tako kot kronična bolezen debelost, tudi kronično zdravljenje. Se pravi, da ga potegnemo zaenkrat s zdravili, ki jih poznamo, ki jih imamo v bistvu kar naprej. Zaenkrat imamo, čisto da povem, ker nisem na začetku povedala, se pravi, imamo semaglutid, ta ima GLP-1 agonist, potem imamo tirzepatid, ta ima že dve ročki, se pravi turbini, na katerem dela, se pravi ima GLP-1 in pa ima GIP, se pravi nek protein, ki deluje v želodcu. In zdaj letos prihaja tretje zdravilo z tretjo komponento, se pravi s tretjo turbino, ne, ki bo imel noter še glukagon. Tako da to se razvija.
Študij je vedno več, ker so pač učinki tega zdravila res zelo dobri, a ne? In to študirajo, ne vem, kardiologi, nefrologi, endokrinologi, ortopedi, ginekologi, se pravi, vse specialnosti so našle nekaj svojega v teh zdravilih, a ne? Ja, to bi bilo treba dejansko izpostaviti, Ja, da ja. ni to zgolj redukcija telesne teže, da ni to zgolj, da ti ljudje, zato ker so manj težki, ne vem, bolje spijo, ker nimajo več apneje, nekateri ne rabijo več terapije, hipertenzije oziroma povišanega krvnega tlaka in tako naprej, ampak da je tudi zaščita, naprimer, srca ali pa drugih, bi rekel, sklopov tako pomembna, ne, da tudi še niso izgubili telesne teže, pa jemljajo ta zdravila, a ne, imajo verjetnost za srčno-žilne zaplete bistveno manjše kot tisti, ki teh zdravil nimajo. Ne. Tako da ni to zgolj, dajmo nekoga shujšati, ne, imamo prav precej širšo, bi rekel, zdaj paleto. Ne. Vsaka študija, ki pride ven, vsako novo znanje v bistvu te stvari samo potrjuje. No, na začetku so bila ta zdravila za sladkorno bolezen, se pravi za sladkorne bolnike, a ne. Potem so videli, kakšen učinek ima na zmanjševanje telesne teže, se pravi, zdaj ne rabimo več sladkorne bolezni, da je to dejansko zdravilo za zdravljenje debelosti, a ne. Do te faze naprej, ko so pač dokazali, da je tako veliko zmanjšanje srčno-žilnih bolezni, srčnih kapi in vseh zapletov, ki pašejo zraven k žilam in k srcu, da so kardiološka združenja po celem svetu, tudi Evropsko kardiološko združenje, dali to terapijo v svoje smernice. Se pravi, danes dajejo ta zdravila ljudem, ki imajo veliko tveganje za srčno-žilne bolezni, pa niso debeli. V nobeni kategoriji ne pridejo zraven, pa nimajo sladkorne bolezni, ampak je tako dober efekt na te dogodke, da je pač to so dali kardiologi zdaj noter. In to, kaj prihaja, to bo cel cunami. A ne? In zato se mi zdi fino povedati to, da sem vesela, da živim in moje vrstnice in malo mlajše, malo starejše v teh časih, ko imamo na voljo tako terapijo. Jaz mislim, da take terapije tako učinkovite za vse ljudi praktično še ni bilo. Verjetno antibiotiki, no? Izum antibiotikov definitivno je bil, nekje sem slišala, da je, odkar so antibiotike izumili, ne, da se je življenjska doba ljudi povečala za 26 let. 26 let, pazi to, ne. Dejansko so tudi ta zdravila, se pravi GLP-1 agonisti, paše v to skupino revolucionarnih zdravil. Ne. In sem vesela, da živim v tem času, kjer je to možno za vse nas, kjer je možno imeti varno in dostopno nadomestno hormonsko terapijo. Se pravi, da ženske v tem življenjskem obdobju, v perimenopavzi, postmenopavzi, lahko res kakovostno živijo in si s tem res podaljšujejo življenje. Se pravi, s tem, ko imajo možnost biti enostavno zdrave. A misliš, da naj zdaj kdo spi, zato ti posluša, oni več morajo malo kalkulirati? Ja, to bi bilo kar fajn narediti, ne, da bi oni skalkulirali, kakšni so stroški te terapije in kakšni so stroški zapletov vseh kroničnih bolezni, na katere debelost vpliva. Ne bolj se misli, da bomo upokojenci dlje živeli, ne, in bo treba penzije dlje izplačevati. Jaz sem pa zdaj na zdravstveno blagajno mislila. Ja, sem ugotovil, okay, ja. Viš, nisem še na spizu tako mentalno, ampak sigurno je to ena komponenta, ki bo mogoče še malo tole našo luknjo v spizu blagajni zvrtala, ampak jaz mislim, da si vsak zasluži to terapijo. Ne. Mogoče zdaj, vendarle sva ginekologa, ne, ampak zapovedati pa je, da glede na to, kaj vse sva prebrala v zvezi s tem v preteklih 2-3 letih, da je več kot dokazano, da ženske mnogo bolje odreagirajo na ta zdravila kot moški. Se pravi, da z nižjo dozo zgubijo več teže. Ja.
Ja, to je prav zanimivo. Ja. Ne? Tako da so vendarle ženske enkrat v neki prednosti pred moškimi v nečem. Ja, pa ni še čisto dokazano, zakaj je tako, ampak res je tako. Ampak je res tako. Dejansko res tako se pravi. Jaz imam tudi veliko pacientka, ki so dosegle željeno težo oziroma priporočeno telesno težo, pa ne težo, bom rekla telesno sestavo, sploh ne na maksimalnih dozah teh zdravil. En razlog je verjetno tudi pač hormonski status. Zdaj imava tudi, se pravi, nadomestno hormonsko terapijo. Sem te hotel počasi tja pripeljati. Se pravi, v tej skupini žensk, kjer imamo pa že neko hormonsko terapijo, zaradi kdor ni gledal in poslušal na enih prejšnjih podcastov, naj to zdaj naredi. Se pravi, perimenopauzno obdobje in seveda hormonska terapija. Se pravi, zdaj sva pa tukaj. Ja. Ženske, ki uporabljajo obojno nadomestno hormonsko terapijo, seveda govorijo bioidentične hormone, in pa GLP-1 agoniste, dejansko izgubljajo več telesne teže kot njihove kolegice, ki so bile v kontrolni skupini, se pravi brez nadomestne hormonske terapije. Razlika je tukaj nekje za 40%. Kar je ogromno. Kar je ogromno. Se pravi, če bo Jana zgubila, 6 kil, jih bo pa Polona 8, tako skoraj da, 7,5. To pa je kar velika, v takih številkah. Zdaj, zakaj se to dogaja? Tudi to imamo neke teorije, pa malo bom tako na pamet govorila, ampak nadomestna hormonska terapija vpliva na inzulinsko rezistenco. Se pravi, odpravlja inzulinsko rezistenco, ki je osnova vseh teh procesov nabiranja visceralne maščobe. In če imamo terapijo, ki pomaga to stanje odpraviti in potem pa dodamo še terapijo, ki bo še dodatno vplivala na isto stvar, potem je to neka praktično zmagovalna kombinacija. In zdaj se menva spet o neki kronični stvari. Zdaj, ženska bo kronično starejša, tako ne bo mlajša. In ženska bo kronično, se pravi, če smo rekli, da zdravimo debelost pri njej, bo kronično se s to boleznijo spopadala. Tudi ko ti pritisk zravnaš z zdravili, ne nehaš uporabljati terapije. Je tako? Mislim, načelno Se pa spomnim prijatelja, ki ga imam, psihiatra, ki prepoveduje, da je pa velik problem pri psihiatričnih bolnikih, ko dosežejo nek, bi rekel, nivo zdravja z zdravili, psihiatričnimi, da pa nehajo imati. Zdaj sem pa dober. Seveda se mu takoj poslabša. Jaz mislim, da tukaj je tudi ta stigma zraven. Zdaj, ko imaš ti psihiatrično diagnozo in psihiatrične zdravila, se sam sebi zdiš ne vem kaj, in tudi ne razlagaš okolici, da pač si na nekih terapijah. In oni hočejo čim prej se znebiti te stigme, te oznake in potem zelo hitro, verjetno dostikrat prehitro prenehajo s terapijo. In to je velik problem. In enako je tukaj. Čeprav tukaj ni. Jaz mislim, da jaz imam pa visok pritisk, jaz imam pa sladkorno bolezen. Reče, jaz sem pa debel, pa se zdravim. Ali pa jaz imam pa, shizofrenijo ali pa depresijo. Enih stvari ne poveš. Ene pa zlahka poveš. Se ti tako zdi celo, ene diagnoze so celo take bolj fine. Ne vem. Ja, recimo, ne spomnim se, da bi kdo okoli hodil, pa bi razlagal, da ima težave s kožico, pa da so ga mogli obrezati zaradi tega. Ne, to pa... Ja. Ne, tega ne razlagajo. To je pa res taka o čem skrita stvar, tako kot marsikaj drugega. Ampak ne vem, če imaš ti, veš, si imel srčni infarkt in si ga uspešno preživel in se uspešno rehabilitiral, si zmagovalec. In se tudi paš on je pa imel srčni infarkt, pa ko dober, kako lepo hod, pa da še teče, pa ne vem kaj.
in pa on pove, ne, in tako je bilo hudo, zdaj imam pa ta zdravila, pa statine, pa ne vem, mogoče aspirin, pa imam antihipertenzive, pa hodim redno na pregled. Ampak ko pa ti, ne vem, kontra stvar narediš, ne, pa ni tako, da se pa zdaj po prsih trku, pa to, ker je pa stigma. In tudi današnja tema je namenjena temu, da destigmatiziramo previsoko telesno težo, da se znajo in začnemo pogovarjati odkrito o teh težavah, tako kot se v ginekološki ambulanti ženske dostkrat, ali pa tudi jaz načnem dostkrat temu, ne? Gospa, kaj pa vaša teža, ne? A ste vi od nekdaj že pretežka, a bi kaj naredili glede tega, ne? In dostkrat, ne, tudi velikih jokavih, ker pač se ena zelo težka tema, ki jih pa celo življenje že sabo nosijo, se zelo spopadajo, uspešno, večinoma neuspešno, ne, odpre. In zdaj pa ji pokažeš neko pot, neko razumevanje, ne. Gospa, ne, nehite s temi vašimi nasveti, ki jih pač dobijo, pazi to, ne, se veš, od splošnega zdravnika. Veliko splošnih zdravnikov je še vedno tega mnenja, ne, da bi mogla na drug način pristopiti k stvari. In ko pride recimo k splošnemu zdravniku od mene s terapijo, se dostikrat razjezijo in reče, kdo jim pa to dal, mislim, to pa čisto brez veze, ne, to pa čisto neopravičeno. Ne. Ampak vedno po vseh zdravstvenih kriterijih, ne, postopamo. Ja, ampak tudi kot rečeno, je in ni novo zdravilo in smo na neki novi poti na začetku, ne, ker se še vsi nekako in učimo in privajamo in spoznavamo, a ne, eni malo hitrej in eni malo počasnej. Ampak mislim, da v končni fazi vendarle korakamo v pravo smer. Povej mi, Leon, kakšno osebno izkušnjo, vem, da imaš tudi veliko pacientk na zdravljenju, ja, prekomerne telesne teže, pač midva res ogromno delava meritev telesne sestave. Kakšno imaš kakšno zgodbo o uspehu? Zelo veliko. Zdaj ravno razmišljam, katero bi sploh izpostavil. Se pravi, pacientka, ki je v 9 mesecih zdravljenja izgubila 12 kilogramov teže in ni še zaključila s tem, vele zadovoljna z uspehi, ne uporablja več te dihalne maske oziroma aparata, ker nima več nočnih apnej, ona se dejansko zjutraj zbuja, spočita, ima mnogo več energije, kot je imela prej. Absolutno se drugače obnaša tudi do okolice, nastop, ta appearance, ki stopi nekam, je popolnoma drugačen, jo vidiš, kako se nosi, ali kako naj rečemo, ne? To je čist, bi rekel, drugačna oseba z drugačnimi pristopi in tako naprej. Partner ima še istega, včasih se pošali, da bo mogoče tudi deca zamenjala, zdaj kot dobro izgleda, ker verjetno šala, ampak vse glih, nekako menim. In pa, kar je izpostavljeno in mi je bilo nekako, bi rekel, zanimivo, ne, da ni še dosegla te, bi rekel, tarčne vrednosti hujšanja, ne, tam nekje 18 kilogramov sva predvidela, da bi bilo za zgubiti in da je možno, glede na zdravila, ker to mogoče bo pol povedala, ne, ni zdaj pa rečeš, ok, zdaj bom pa shujšal 40 kil, pa bom shujšal 40 kil, toliko časa imel, ne. Zdravila imajo limit, ne. Ja. Se pravi, samo toliko in toliko procentov telesne teže lahko zgubiš, ja, in ne več, ne. Ja. Mislim, ne, ker ne bi mogel, ampak ne, ker ne protno, ampak ker ne moreš. To ni zdravila, supermarket, ne. To ni supermarket, ja, ne, ja, do neke teže te prejde. No, gospa ni še tam, dokjer bi lahko prišla in zelo verjetno bo prišla, ne. Zakaj je to pomembno? Ker komaj čaka, da bo šla v shopping. Jaz zdaj se cune visijo dol z nje. In zdaj ne upa, ne vem koliko v to mes, ker ni še na takšni vrednosti, ne? Ampak komaj čaka, kaj se bo zdaj to zgodilo, kam se bo ona hodila, kaj se bo ona kupila. Ne? Tako da v resnici daje že zdaj nekaj na stran. Jaz upam, da bo možda v kartico, pa da ni treba dati na stran, pa jo kam lepo pelo, mislim, da si zasluži. Tak hud shopping ali 2 ali 3. Ja. Ne? In zdaj največja bojazen ljudi, ki pač dosežejo ali pa skoraj dosežejo priporočeno težo, je to strah, da se bojo nazaj zredili. In absolutno, to je ena taka stvar, ki jih moraš podučiti, da ja, če boste pač šli iz zdravil dol,
se bo to zgodilo in sicer v letu in pol. Ne? Nekako statistično v letu in pol dosežejo in presežejo začetno težo. Ne? In ko enkrat človek doseže neko tako zadovoljstvo, notranje zadovoljstvo, veselje do življenja, izboljšanje zdravja, je to res en velik strah, da se bo to ponovilo. Ne? Kaj pa tisti, ki so že mogoče v teh zdravilih, ki poslušajo se relativno dosti, se vendarle začeli o tem govoriti, ne? Od začetka so na veliko strašili, da je treba paziti, da ne bi izgubil preveč mišične mase v primerjavi z maščobo. Kje smo pa s tem v resnici? V bistvu na socialnih medijih predvsem je vsak govoril, se to se še danes dogaja in je pač bila to velika bojazen. Najprej, da pride do raka trebušne slinavke, do raka ščitnice, do kakšnih drugih rakov, to sploh nisem spremljala, in pa da se mišična masa zgubi, in tako da v bistvu večina izgube teže so na račun izgube mišične mase. Zdaj, to seveda ni res, bom kar tako rekla in tudi razložila zakaj, ampak zdravila, te GLP-1 agonisti in pa tudi ostali, ki imajo še dodatne prijemališča noter, delujejo na ta način, da se apetit zelo zmanjša, in tudi ta želja po hrani in ta zadovoljstvo, ki jo čutiš po hrani ali po alkoholu ali po kajenju ali po čem takem, se zelo, zelo zmanjša, zato ljudje pač manj jejo. In zdaj, če ti manj ješ, dejansko ne dobiš vsega, kar bi mogel pojesti. In zdaj, če ti še ne paziš od tistega, kar poješ, kaj ješ, ker zdaj mora biti pač center na visoko oziroma na beljakovinski prehrani, ti moraš beljakovine dodajati, da imajo pač mišice svoje gradnike. Na ta način se dejansko uporablja maščoba in mišice se ne zgubljajo. Se pravi, se izogneš temu, da bi... Ja, ampak seveda se nekaj mišic zgubi. Če gre teža dol, ne more samo selektivno, samo maščoba. Čeprav cilj je to in jaz mislim, da v parih letih se bo doseglo to z določenimi zdravili. Ampak večina, recimo, več kot 80% gre na račun maščobe, ostalo pa na račun mišic. In zato je pa zdaj pomembno, kaj se pa s temi mišicami dela, kakšno hrano ti ješ in kaj počneš, da se pač okrepiš. Tako da bilo je pa res velik govor o tem, da v bistvu delamo ljudi še bolj še šibkejše, še v slabši koži, kot pa so bili na začetku zdravljenja debelosti. Ja. Mogoče se mi zdi, da bi vendarle morala poudariti v vsem tem midva oba, da nikoli ne baziramo samo na zdravilih. Vedno je treba, tako kot si že rekla uvodoma, da je treba pač vendarle pristopiti k več gibanja, k prehrani, ki je bolj uravnotežena, v tem primeru, zdaj sva rekla, tudi bolj beljakovinska, in res je, da imajo ljudje bistveno manj apetita in pač želje po hrani in zadovoljevanje svojih potreb preko hrane in tako dalje. Ampak ob vsem tem je vendarle modro razumeti, da je človek, ki je že izgubil nekaj teže, izjemno motiviran, da izgubi še več teže in da se ti ljudje brez našega posebnega truda, dejte zdaj vi še to, pa še početi, mnogo več gibljajo. Oni zdaj naenkrat dobijo, zdaj tudi lažje se gibljajo. Manj imajo bolečin v sklepi, v hrbtenici, ker so pač lažji. Se pravi, že sem tega so bolj besni. Zdaj ne vem, prej si omenila, da želje po vsem lepem nekako minevajo. Ne po seksu. To sem hotel slišati. Jaz sem vedela, da boš to vprašal, ker pa že tako dobro poznam. Ne, ta libido je pa čist svoja komponenta in študije nekako niso pokazale. Niso pokazale, da bi šel to na ta račun. Celo kontra, ko se pač ženska dobro počuti v svoji koži, zdi se sama sebi spet lepa in tudi njen oboževan moški reče, okus pa ti, luštna, naenkrat. Čeprav to ni tisto osnovna medicina, ampak dejansko ima več volje tudi za te posteljne radosti in kar je še dodaten faktor k temu, da se dobro počuti. Bi želela, da te še kaj vprašam, pa te nisem. Ja, jaz bi želela še enkrat poudariti to veselje tega življenjskega obdobja nekje po 50. letu, recimo. Žensko
gledamo zelo celostno in ginekologi smo že daleč stran od tistega, da jemljemo te nesrečne brise, ki jih bomo kmalu dali na smetišče zgodovine, a ne? Smo že daleč od tega, da se pogovarjamo samo o kontracepciji, o zanositvi, o nosečnosti, a ne? Ampak dejansko gledamo žensko kot celoto. In zato je meni všeč ta tudi obravnava, ki jo pač nudim pacientkam, ta celostna obravnava, ne samo strogo ginekološka stvar, ampak dejansko življenje, kako se postavi in kako funkcionira od takrat pa naprej. Ne? In se mi zdi, da je ta dober povedati to, informirati ženske in res se mi zdi, da se mora veseliti, da smo v tem času, ko je to dostopno, ne? In na voljo in da terapij se pač ni treba bati. Ja, terapij se pač ni treba bati. Bi bila neka stvar, ki bi jo na koncu hotela izpostaviti še kot take home message oziroma popotnica za domov našim poslušalkam in poslušalcem? Se mi zdi, da vse, kar sem rekla, je popotnica danes, ne? Ampak ja, debelost je bolezen. Ni znak vaše šibke volje, vašega napačnega ravnanja, to ni vaš poraz in failure. Ne? In zdaj, ko to vemo, jo tako tudi obravnavamo in bolezen kronično zdravimo z zdravili. In lahko pomagamo, lahko stopimo naproti, tudi z drugimi terapijami, ne pozabimo na hormonsko terapijo, ki je varna, ki je učinkovita, in če vse to skupaj seštejemo, ne, dejansko podaljšujemo življenje ženskam, pa ne samo v letih, ampak v kakovosti. Predvsem v kakovosti. Ne? To je treba res podariti. Ne da vlečemo, ampak da vlečemo kakovostno življenje. Ne? Ali zdaj, ker se če dalje bolj nekako mislim, da v zadnjem času izpostavlja longevity, ne? Kot nek nov angleški izraz, ki vstopa v Slovenijo. Skratka, dolgoživost, ampak na kvaliteten, pozitiven način. Tako je, ja. Tako da, hvala lepa za pozornost, hvala, da ste poslušali mojo čudovito ženo in moje drobne pripombice vmes, tako da upam, da se spet kmalu vidimo in slišimo. Adijo.